Pozdravljeni, moje ime je Mateja in prihajam iz podjetja Konik, kjer izdelujemo električne ograje proti polžem Stop Snails. Ograja Stop Snails ni le inovativna rešitev, ampak je tudi zelo učinkovita. V redkih časovnih presledkih oddaja električni signal, ki zadostuje, da polži odidejo. Hkrati pa je varna za ljudi in za vse ostale živali okrog nas. Komplet ograje Stop Snails vsebuje navodila za namestitev, potem imamo krmilno napravo z držalom za baterijo 9-voltno, imamo električno spono, imamo spone, tako zelene, za lažjo pritrditev žice, vse vijake, ki so potrebni za namestitev ograje in pa seveda žico. Dva kompleta žice, zdaj je odvisno, katero ste si izbrali, 6 metrov, 18 ali 30. Za namestitev ograje pa potrebujemo še izvijač in pa seveda 9-voltno baterijo. Pri nameščanju pazite, da žice niso ohlapne, da so lepo napete, da se med sabo ne dotikajo, med njima je dobro, da je vsaj 10 mm razmaka. Po končani namestitvi vključite tole škatlico in če dobro deluje, bo otripala lučka, taka LED lučka. Zdaj zagotovo veste, da je vaša solata varna pred polži. Pridružite se zadovoljnim uporabnikom električne ograje Stop Snails, ki se zavedajo, da so polži potrebni in pomembni za zdrav in uravnotežen ekosistem. Ohranimo jih žive, vendar izven našega vrta. Želimo vam veliko užitkov pri vrtnarjenju in naj polži gredo k sosedom.